razstava udeležencev študijskega krožka Tišina. Teden slepih in slabovidnih. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v osrednji informativni oddaji televizije AS v dogodkih. Letošnji študijski krožek na Tišini, ki je potekal pod naslovom Kako si izboljšam življenjski slog, so zaključili z razstavo izdelkov udeležencev v kulturni dvorani na Tišini. Študijski krožek Tišina je ob začetku 27. sezone delovanja v kulturni dvorani na Tišini pripravil razstavo izdelkov udeležencev, ki so se letos združili in ustvarjali pod sloganom Kako si izboljšam življenjski slog. Študijski krožki potekajo v sklopu dejavnosti Ljudske univerze Murska Sobota ter pod strokovnim vodstvom Andragoškega centra Slovenije. Ocena Dejana Dravca, direktorja Ljudske univerze Murska Sobota, ob robu dogodka. Moram povedati, da je to že 27. sezona izvedbe študijskih krožkov, ki v strogem formalizmu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, ki zadevo sofinancira, potekajo skozi leto, vendar v okviru tedna vseživljenjskega učenja, ki bodo letos jeseni. Torej, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je sofinancer. Dodatno izvedbo podpira finančno občina Tišina, za kar se zelo, zelo zahvaljujemo. Na tem mestu bi tudi pohvalil gospoda župana, ker zares odlično sodelujemo že skozi leta. In posebej bi izpostavil, da so študijski krožki za Ljudsko univerzo Murska Sobota nekaj, s čimer gremo ven iz zavoda in neposredno spostavljamo stik z lokalnim okoljem in lokalnimi ljudmi, čemu smo tudi namenjeni. V okviru študijskega krožka se pa zbirajo zainteresirana javnost, ki tu izvaja različna dela, predvsem ročna dela in tako naprej, tako da se v študijskem krožku izvajajo najrazličnejše izbirne vsebine, ki se ponavadi tudi so predmet dogovora v študijski skupini. Tu se tudi delajo dela, za katere zdaj že slišimo vmes, da več ni tistih, ki bi to vedeli delati, ne? Recimo taka tipična stvar, ko vidiš, da pride kak mlad človek zraven, recimo bilo tudi pletenje košar, ker jaz predvidevam, da ti mladi, ko so zdaj ne, nove generacije, ki prihajajo, mislim, da bo redko kdo še to znanje imel, tako da mislim, da imamo na nek način tudi dolžnost, da v prihodnje nekako probamo privabiti tudi kakega mladega, da se pridruži, pa zakaj naučiti starejših, ki to znanje predajajo, tako da tudi v prihodnje vidim svetlo prihodnost teh študijskih krožkov, ker tudi recimo Tišina, Lipovci, to je zelo obiskana reč. Zdaj je mogoče bolj vprašanje glede obiska, kako je še koga strah, da se bo česa nalezel, ne, kar pač je aktualna tema že leto in pol. Drugače pa moram reči, da sploh na Tišini je vedno bilo vse polno ob zaključku študijskega krožka in otvoritvi razstave. Tako da pravim, že 27. smo tu, še 3 leta pa bo okrogla 30. obletnica, tako da bi se še enkrat zahvalil vsem Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport Andragoškemu centru Slovenije, ki nudi strokovno podporo in še enkrat občini Tišina njenemu vodstvu za vso podporo in pomoč. Mentorica študijskih krožkov na Ljudski univerzi Murska Sobota Mihajla Flisar je pred zaključnim dejanjem povedala. Na Ljudski univerzi Murska Sobota potekajo različni študijski krožki, splošni in bralni. In tukaj na Tišini je najstarejši študijski krožek, ki poteka in danes zaključujemo z razstavo sezono 27. sezono delovanja študijskega krožka na Tišini. Ves čas delovanja se ukvarjamo z ročnimi deli, vedno iščemo nekaj novega in ohranjamo staro. Naša rdeča nit je iskanje, ohranjanje naravne in kulturne dediščine. Tako smo se v času izrednih razmer oziroma koronavirusa zaprtje odločili, da bomo več dela posvetili tudi branju, kako si izboljšamo svoj življenjski slog, kako očistimo naš um, naše telo, kako očistimo domove, tako smo zaključili tudi nekatera začeta ročna dela, lotili smo se pa tudi novih ročnih del, predvsem izdelava izdelkov iz kašastega papirja, potem iz svilenih trakov, iz odstankov materijala pa smo naredili tudi pomagavčke. Te izdelke, ki jih vidite za menoj, bomo namenili bolnikom z demenco, kajti ti pomagavčki njim pomagajo pri lajšanju bolezni. Lotili smo se tudi uporabe domačega kisa, sama izdelava, potem uporaba, zato smo pripravili tudi nasvete, ki jih lahko uporabljamo oziroma nasvete, ki nam
omogočajo uporabo kisa. Vestno nabiramo semena, sejamo, si izmenjujemo sadike, enoletnice, trajnice, sprehajamo se v naravi. Ko so nam razmere omogočile, smo se sproščali tudi v Batjanijevom dvorcu tukaj na Tišini, nabirali regratove cvetove in izdelovali sladila. Nenehno se učimo, smo vsi učenci in vsi učitelji. Na začetku sem mogoče pozabila, ker so bili pač lani izredne razmere, sem samo jaz prejela zahvalno listino občine Tišina, zato tudi sedaj javno čestitam s tem mojim udeležencem. Letos nas je 13 žensk in en moški, ki je izdeloval izdelke iz lesa, kjer lahko različne cvetove, kot so kvačkani ali iz filenih trokov, potem hranimo. Desetletja vzorno sodelovanje Ljudske univerze Murska Sobota z lokalno skupnostjo, občino Tišina, ki projekt podpira tako materialno kot moralno, bogati in žlehtni občane in občanke, kar je izpostavil tudi Franc Horvat, župan občine Tišina. 27 let, to je že res dolga doba, če biste pogledali tako v človeških letih, najbistvo so že takrat, ko so se pred 27 leti nekateri rodili v občini Tišina, zdaj že očete in mamice. In to je res tisto, tako kot sem povedal na govoru, dolga doba, predvsem iz tega stališča, da pokažejo tisto strajnost, ki je mnogokrat pri projektih, ki se z veliko entuzijazma začnejo, potem se pa po dveh, treh letih končajo. Tudi mnogi evropski projekti, v bistvu potem, ko več ni zagona oziroma denarja, se končajo. Tukaj pa je zdaj že 27. ponovitev študijskega krožka in to nas zelo veseli. Ne nazadnje pa tudi bogati življenje občine Tišina. Deče nit celotnega študijskega krožka, da to znanje iz preteklosti prenaša sedanjost in ohranja tudi za prihodnost in upam, da bo ta zgodba skupaj z Ljudsko univerzo in študijskim krožkom tukaj v občini Tišina še naprej dolgo živela. Jaz vsekakor jaz upam, da bi, ko bo zdaj ta epidemija končana, da bo to življenje, ki je bilo tam do marca 2020 tako nasilno prekinjeno, se naprej začelo odvijati. Predvsem v bistvu sem pogrešal to druženje, državnost naših društev, organizacij in ustanov, ne nazadnje v občini Tišina bile čez 50 društvenih organizacij, ki so v bistvu pripravile prireditve tam od sredine aprila do sredine septembra, je bilo vsaki vikend nama eno preditev, včasih tudi po 4-5 in to je tisto življenje občine, ki je mnogo krat podaren, to je življenje, tisto ta pravo delovanje društev in organizacij. Ne, to se v bistvu mi tam na občinskem svetu malce kregamo, ampak to je tisto življenje, ki pa v bistvu take zgodbe, kot je študijski krožek Tišina, so pa tisti zelo svetel primer in bi želeli, da se tudi naprej nadaljuje v občini Tišina. Študijski krožek na Tišini je najstarejši v deželi ob Muri in je ob odprtju razstave pripravil tudi krajšo slovesnost s kulturnim programom, na kateri so 13 udeleženkam in enemu udeležencu podelili zahvale. Razstava bo odprta za ogled do vključno nedelje 13. junija in to do 18. ure. Medobčinsko društvo slepih in slabovidnih Murska Sobota je v tednu posvečenem slepim in slabovidnim spregovorilo o problematiki premagovanja gibalnih in komunikacijskih ovir. Ob tednu slepih in slabovidnih smo se pogovarjali s tajnico Medobčinskega društva slepih in slabovidnih v Murski Soboti, gospo Marjeto Grabar. Teden slepih praznujemo prvega tedna v mesecu juniju in ga posvečamo predvsem o zaveščanju javnosti, o posebnih potrebah slepih in slabovidnih pri premagovanju gibalnih in komunikacijskih ovir. Zato smo danes ta dan posvetili razvijanju veščin v premagovanju gibalnih ovir, to pomeni z hojo za belo palico, s psom vodnikom in tudi spremljevalcem. Drugače pa imamo tudi jutri namenjeni dan premagovanju komunikacijskih ovir, kjer se pa slepi in slabovidni učijo z uporabo sodobne informacijske tehnologije, ki pomeni za slepe slabovidne okno v svet. Medobčinsko društvo slepih in slabovidnih deluje v novih prostorih na ulici arhitekta Novaka v Murski Soboti.
To je ena krasna zgodba, katere se vsi skupaj izredno veselimo. Pomenijo našo neodvisnost, tu smo lahko samostojni, tu lahko tudi delamo, vendar je potrebno še ogromno dela vložiti, predvsem pri notranji opremi, pri prilagoditvah, prilagojenih za slepe na zunanjem delu, z kontrasti, z tlakovci in z klančinami. Upam, da bomo uspešni pri teh zadevah, predvsem pri dostopu, ker dostop v novih prostorih je nekako neprimeren in neprijazen. Pa vendar, verjamemo, da bomo skupaj tudi z lokalno skupnostjo, z vsemi deležniki, s katerimi delujemo, tukaj našli naš novi dom srečen in zadovoljen. Za varnejšo in lažjo hojo po ulicah se ob obnovah ulic, krožišč in drugih poti vgrajujejo tako imenovane taktilne oznake. Te oznake slepim in slabovidnim olajšajo pot in tudi ostale udeležence prometa opozarjajo, da je pot namenjena slepim in slabovidnim. Verjamem, pa tudi v bistvu ugotavljamo, da kljub temu, da je še veliko, veliko ovir v okolju, ampak ne moremo vse gledati za neke negativne, kritične strani. Vsekakor se premika v pozitivno smer, kajti če pogledamo sam center mesta Murske Sobote, Slovensko ulico, katera je dejansko prilagojena za hojo, za slepe in slabovidne. Vendar danes ob današnji praktični aktivnosti smo ugotovili, da je kar nekaj ovir na tistih ta glavnih taktilnih poteh, ampak vendarle vsi skupaj v okolju se učimo in verjamemo, da več bomo mi uporabljali te poti, manj bodo ljudje puščali tudi kolesa na teh zebrastih taktilnih poteh. Slepi in slabovidni so vsekakor skupina, na katero moramo biti v prometu še toliko bolj pozorni. Danes je skupino, ki je prečkala križišče, pospremil tudi policist. Jaz že vrsto let sodelujem z društvom slepih in slabovidnih Pomurje. Vsako leto nekako organiziramo tudi delavnice glede premikanja v prometu oziroma hoje. Pri teh delavnicah potem ugotavljamo, kje so kakšne dejansko naravne ovire, prometne ovire, s čim se zbiramo informacije, njihove informacije z njihove strani, s kakšno problematiko v prometu se srečujejo in potem probamo to prenesti tudi preko mestne občine pri urejanju in pri novi ureditvi in prometne infrastrukture upoštevamo. Danes smo bili priča, se pravi, premikali smo se iz tega območja proti rondoju na Panonski ulici pri cerkvi in smo ugotovili, da vozniki mogoče malo premalo opažajo. Zdaj, ko so videli večjo skupino, so opazili, kaj se pač nekaj tam dogaja in so bili previdni. Potem smo pa poslali enega posameznika v promet, kaj se je premikal in kar hitro se opazi, da vozniki ne polagajo dovolj pozornosti, če vidijo osebo z belo palico. S kakšnimi težavami se srečujejo v prometu, nam je iz prve roke povedal član društva gospod Geza Bencik. Problem je na teh prehodih, na prekrožiščih, taktilne oznake niso vse povsod, kot bi mogle biti. Tako da drugače se da, koliko jaz rabim. Edino naletiš na oviro. Naletiš na parkiran avto, ko je gor na taktilnih oznakah, na kolono letiš, pač vse sorte je. Ne? V tednu slepih in slabovidnih poteka več aktivnosti, kakor sicer med letom, vendar pa slepi in slabovidni potrebujejo pomoč skozi celo leto. Slepi in slabovidni resnično potrebujejo pomoč. Ne? Izpostavljam pa samo to, da so pa zelo veseli, če samostojno neke aktivnosti v življenju, v svojem domačem okolju lahko naredijo sami. Ne? Vendar pa, ker so tu gibalne in komunikacijske ovire, so pa vsekakor odvisni tudi od svojih svojcev, prijateljev, znancev. In danes na današnji aktivnosti, posvečeni tednu slepih, imamo tudi zaposlene osebne asistente. Prav tako lepa, prijazna beseda vedno svoje mesto najde.
Ta pristop do slepe in slabovidne osebe je najprijazen. Naj se ga ne sramujejo, kajti ponavadi je takrat, ko vidiš osebo z visoko izgubo vida, pride do neke debate, pa ta ne vide, a mu lahko pomagam, pa kako mu naj pomagam. Jaz bi samo rekla, vljudno pristopite, vprašati, če kdo rabi pomoč, se zda zgoditi, da bo kdo rekel ne, hvala, ne potrebujem in to je to. In ta beseda hvala in prosim slepim in slabovidnim, tudi z direktnim pogledom v oči, pomeni zelo veliko, kaj ti dogaja se, ne, ker iščemo stik preko oči. Če za koga nekak zaznamo, da ne vidi, pač njegovega spremljevalca sprašujemo, če rabi ta gospod, ko ne vidi, pomoč. Ne. Torej, prijazna beseda, hvala, je zelo pomembna. Toliko smo vam, gledalke in gledalci, pripravili v današnjih dogodkih. Do prihodnjič, nasvidenje.